Vohanje, cvrtje, masno, slabo, škodljivo. Mi smo v glavnem danes tukaj, da vam pokažemo zlata pravila in komponente teh mašinc. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Te navadne, obične friteze, ki porabijo veliko olja in ki so tako grozno nezdrave in tako naprej, v bistvu funkcionirajo vse na isti princip. Pod to posodo je grelec, ta grelec pa kontrolira termostat, ta termostat pa se vklopi z stikalom in na to stikalo je navezan kabel. To so neke komponente, ki lahko pri fritezi odpovejo, se izrabijo in bomo šli čez tehniko, kako se jih zamenijo oziroma odmontira in da jih sploh znamo prepoznati. Zdaj vidim, da tale friteza nima nobenega šraufa, je že novejša, je že na ta sistem klipsen in se takole po vsej verjetnosti odpre. Če ni enega šraufa, ne? Ok, se je le vdal eden. Tako, take zarezice so. Ok. Tukaj zdaj vidimo en simpel kabel, ki je tako lepo pritrjen na, v bistvu na same spojke, da je tako, če crkne oziroma se strga kabel oziroma smo kaj vročega gor postavili, kako ponvo ali kaj podobnega, ga je seveda nujno treba zamenjati. In ko se kabel menja, govorimo o trižilnem kablu, torej z ozemljitvijo, z nulo in fazo. Tako, lahko se kupi tudi kabel za likalnik, sicer olje se bo na njega prijel, ampak malo poglejte med cenam, tudi kak drug kabel, ki je doma od kakšne druge mašine, pa je mašina crknila, velja. Ko imamo kabel zunaj, se potem da nov kabel nazaj, ozemljitev na za to označeno mesto, tukaj si spet lahko slikamo. Nula je označena z N in faza z L, v tem primeru rjava. Včasih so bile črne, zdaj so rjave. Tako. To se vrne tako v pozicijo, to je kot nek štoper, da se kabel ne more cuknati preveč ven. In to je, kako se menja kabel. No, potem tukaj je stikalo, vidim, da bolj neko tako mejhno, ampak bi vam to vseeno rad jaz pokazal. Tule bo. Torej, ključ 8. Tako. Tale lučka je tudi takole pritrjena kar noter. Recimo, ko crkne stikalo, ko je to hin, je treba prvo odmontirati oziroma, potegnati kontakte dol. Zdaj, če so različnih barov, je super, ker se jih lahko slika. V tem primeru sta te dve žici enake barve in je najlažje, da si naredimo tako 1, 2, 3 in tako puščico, v katerem vrstnem redu si tako sledijo. Tako bomo potem vedeli, kako jih je treba dati nazaj. Tako, še tale lučka kontrolna je tukaj, tudi na to ne smemo pozabiti. V tem primeru tudi tukaj, ta se je zdaj odklopila, da bomo lahko vse lepo vzeli. Na glavnem dovodu je tukaj še modra, to si zdaj seveda lahko poslikamo, ali pa takole recimo naredim M za modro, tu je ta žička za
tale za ozemljitev, se potem še to vzame dol. Evo. Zdaj, tole je treba deblokirati še tu, kot sem rekel, kaj gre za novejši sistem konstrukcije. Se takole odblokira. Tako. In pridemo do glavnega dela. Kot sem rekel, friteza je sila enostavno sestavljena. Tukaj imamo zdaj še termostat. Tu je zdaj to stikalo, ki ga lahko enostavno odklopimo. Tako. In ga zamenjamo. Kadar iščemo po internetu ta stikala, ker najlažje jih je dobiti na internetu, je super, da ga imamo v bistvu pri roki, da pogledamo, kakšna voltaža je, kakšna amperaža je, da je dovolj močan, saj gre tukaj za grevc, ki je, predvidevam, najmanj kilovat pa pol, ja, 1700 vatov. To pomeni, da mora biti stikalo, ki zdrži tak pretok štroma. Potem, ko imamo novo stikalo, se ga samo takole klik postavi nazaj. Toliko sem že povedal, in o kablo, in o stikalo, ampak bodo rekli, a Siniša, kak pa vemo, da je stikalo hin? Multimeter. To je najlažje in najboljše. V trgovinah se ga že dobi za cirka 15 € in je super stvar za v hišo. Če nismo sigurni, se lahko, torej multimeter se nastavi na piskača in se preveri prvo kabel. Takole. En kontakt na en del. No, tako. In vidimo, da, torej v tem primeru faza je prevodna. In tudi nula je prevodna. To pomeni, da je kabel izpraven. Torej, če friteza še vseeno ne dela, kljub temu, da je kabel prevoden, da ni prekinjen, je potem lahko težava v stikalu. Načeloma se tudi že vidijo kakšne ožganine, drugače pa se lahko to premeri na tak način. Če damo stikalo na vklopljeno pozicijo, mora piskati. Vkolikor tega ni, stikalo ni prevodno in je potrebno menjave. Je sicer ena tudi malo bolj taka domača varianta, ki jo odsvetujem, a še vseeno, zdaj imamo fritezo, ne vem, bila je komi 40 €, jaz ne bom zdaj kupoval stikala, da se lahko žice tudi povežejo oziroma da se preveže tok mimo stikala, potem je pa pač treba fritezo izklapljati iz vtičnice. No, to so bili neki malo bolj enostavni deli friteze, potem pa je tukaj še malo bolj kompleksen del, a zelo pomemben, in to je termostat. Ravno zaradi tega termostata je friteza tako znana, ker se nastavi točno določena temperatura in mašina jo bo vzdrževala tekom celotnega cvrtja. Pri termostatu je tako. Ne, ta zvok. Klik, klik, klik. Ko je ugasjen, ne sme biti prevoden. Če je prevoden tudi na nuli, pomeni, da je zapikal in friteza bo žgala, naenkrat se vam bo zdelo, tudi če jo date na manj, da je skozi olje zelo vroče. To je lahko znak, da je termostat hin. Ko pa je recimo oklopljen, slišite? Takrat mora piskač piskati. Včasih se zgodi, da pri termostatu enostavno ta bimetal razpade, se na nek način odpokne in potem sploh ne da več kontakta. Fajn je preveriti termostat, preden se lotimo menjave grevca. Pri tem vidim, da je malo bolj tak eleganten način, s tem, da gre gor, dol, in je zato pomembno, preden vzamemo mi cel termostat dol. Ok, to lahko naredimo čisto enostavno takole. A še preden ga odšraufamo, si vzamemo
torej permanentni marker in si zaznačimo, tako da bi hoteli obrisati njegovo pozicijo. Ker če ga mi ne bomo dali prav gor, tale sistem ne bo delal pravilno. Termostat se odvije, torej ključ 7. Tako. In vedno pride v zaporedju torej matica, podložka in še ena podložka. Termostat se potem lahko vzame dol. In to je najboljše, da ga vzamete dol, ko v bistvu že imate nov termostat in samo v istem zaporedju preklopite žice na novega. Ko kupujete termostat, na vseh termostatih piše, za koliko so. Vedno gledamo ta T. Tukaj piše T220, torej to je do 220 stopinj termostat. Včasih velja tudi od tega likalnika, načeloma pa imajo te tehnične trgovine prav termostate, samo povete, koliko stopinjskega rabite. To se potem vrne nazaj. Gladka podložka, rebrasta in matica. In zdaj ga zraven držimo, medtem ko zategujemo, da ostane v takšni poziciji, kot smo si jo zarisali. Tako, z občutkom zategnemo, vrnemo nazaj to plastično nastavitev. In to je to. Termostat dela. Če kljub menjavi stikala termostata friteza še vedno ne deluje in ne greje olja, je seveda šel grelec žvižgat trakom. Pri grelcu je tako, v tem primeru je tukaj grelec takšen, da je ulit in zalepljen v samo posodo in zato se ga ne da menjati oziroma je kot rezervni del dobavljiv v celoti s tem. Splača se vam preveriti ceno grelca in ceno nove friteze. Vem, težek stavek zame, verjemte. Je pa tako, načeloma, ko se grelci kupujejo pri tistih fritezah, ki so oziroma ki omogočajo, da se grelec menja brez, da je treba celotno posodo menjati, je treba paziti, kakšna moč se kupi. To se pogleda torej tam na nalepki, tehnične specifikacije, koliko je močan grelec. Če se kupi nekoliko šohnejši grelec, pomeni, da bo friteza dlje časa rabila, da olje zagreje, kot ga je ponavadi s starim grelcem. Če se pa kupi premočen, pa tudi ni v redu, zaradi tega, ker so ta stikala in ti termostati vseeno narejeni tako, da zdržijo določeno moč grelca. Zato tukaj ne velja pretiravati. Drugače pa, kadar se grelec menja, se torej kontakti odklopijo. Grelec se torej menja za novega in kontakti se priklopijo nazaj. Kaj druga pa pri fritezi ne more crknati. Pri konvekcijskih pečicah oziroma halogenskih pečicah je tako. Del, ki crkne, je vse tukaj noter. Ta spodnji del se praktično lahko samo razbije in čisto nič drugega. Tu je tako. Tudi za čiščenje, če hočemo samo ta del očistiti, so tukaj 3 vijaki. Nema veze znamka, a je analogna, a je elektronska, vse prihajajo z Kitajske. Zato je recimo iskanje rezervnih delov priporočljivo oziroma kar obvezno, da se jih išče po internetu, po tujih straneh in med sabo so zelo kompatibilni. To se vzame dol, zato da se lahko lažje očisti. Mi imamo pa zdaj dostop tukaj do nekoliko bolj tehničnega dela. Tu je ta ventilator. Mimogrede, te konvekcijske pečice delajo na isti sistem kot danes zelo popularni airfryerji, samo da pač ta ima malo večji volumen in je malo bolj zoprna za čiščenje. Sistem je popolnoma enak. Če je recimo ventilator glasen, ta ni, ampak če je, se vzame ključ, v tem primeru je ključ 8, se takole prime ventilator in se ga odvije. Previdno s temi loputicami, ker so narejene iz zelo
tankega materiala in so ostre kot nož. Tako. In to je vsekakor potrebno vzeti dol, če želimo priti v notranjost. Ne sme se zgubiti tudi ta distančna puša. Zdaj tukaj imamo še te 3 vijake. Ki potem omogočajo, da se ta del lahko vzame dol. Seveda je vse skupaj narejeno tako, da je bolj malo prostora, manevrskega, ampak recimo, kljub temu, da zdaj govorimo o ventilatorju, če crkne grelec, se ga zamenja tako, da se odpre do tega koraka, tukaj so kontakti, tudi termostat imamo tu, se tukaj odklopi in zamenja. Grelec držijo tile vijake, oziroma grelec držita tale 2 vijaka, ki potem omogočata, ko jih odvijemo, da se grelec lahko zamenja. Pomembno je, tukaj je še 3. vijak, ki služi temu, da v bistvu grelec lepše, bolj stabilno stoji v svoji poziciji. Na tej strani pa je v bistvu samo kovina, ki se jo tako rahlo zvije in potem se lahko grelec vzame dol. Se pravi, to so produkti, ki so vsi enaki, ne glede na varianto torej njihovih možganov, zato si lahko namesto navadnega grelca zberemo tudi halogenski grelec, odvisno, kaj se dobi na internetu. Če iščemo torej po internetu takšen grelec, se ga recimo najde pod Halogen Oven Heater Spare Parts. Lahko se ga najde isto kot Air Fryer Heater Element Replacement v nekih takih stilih in potem se samo poišče prava moč. Moč je napisana na tem delu, torej 1300 vatov. Ventilator nikoli nima več kot 100 vatov pri teh pečicah, to pomeni, da je nekje 1200 vatni grelec. Lahko se vzame ta navaden, lahko se vzame torej halogenski. Ta vam bo tekom peke dal tudi tako ambientalno svetlobo po celi kuhinji. V glavnem, ko imamo drug grelec, samo spet v obratnem vrstnem redu to sestavimo. Jaz bi zdaj rad prišel do notranjosti, zato bomo to zdaj mi odklopili, da vam lahko noter pokažem ventilator, kako se ga namaže, kak je ura, termostat, skratka vse te stvari vam želim pokazati. Odklopil bom še termostat. Tisti fritezi tukaj ni tako pomembna lega, a še vseeno je fino, če si zdaj napišemo, kje je bila rdeča žica, kje je bila črna žica, mogoče takole malo oblike, potem odklopimo grelce. Tako. Tako. Evo, to smo zdaj dobili dol, dobili smo grelec dol. In tudi ta steklen del. Kadar mi montiramo, demontiramo grelc termostat, je treba res paziti na tale steklen rob, ker ni obdelan in lahko pride do kakih ureznin. Sam povem. No, zdaj smo pa mi že malo bližje notranjosti. Tole se verjetno tudi takle dol vzame. Seveda. To je notranji ventilator za ohlajevanje. In tukaj je zdaj en kup vijakov. Tile 4 pa ko bok držijo tale del gor. Tako. Tu se že vidi, da so to vijaki za plastiko in držijo ta plastični pokrov na mestu. Ta gumb je padel ven. V tistem, ko smo vzeli torej ta prvo, to izgleda skoraj kot teflon, ja, v bistvu kot to teflonsko
ploščo dol, ker je vezan direkt na sam termostat, ampak je tako narejen, da tudi, če se to naredi, torej po nesreči, da ga nismo prej iz te strani vzeli dol, ni panike, ker je vse skupaj kar na klik-klak. Tako, torej tole bi zdaj mogli iti takole narazen. Jo, veš, kaj pa misliš? No, tako. A je tule kakva umetnost? Predvsem nije. Torej ta sistem. Tukaj imamo zdaj ventilator, ki se ga tudi da podmazati. Ta pečica res ni veliko delala in ta ventilator se popolnoma lepo vrti. Tudi masnje, tako da danes pri tem videu ne podmazujem. Je pa recimo tako, da crkne ura, ne? To je potem tak, da ali pečica sploh ne bo delala, ali se pa ne bo ugasnila in vaša kura bo zažgana. Kriva je pečica, ne vi. To se vzame dol tako, da se tale del takole privzdigne. Na vseh straneh enakomerno, ker pač to je plastika. In zdaj so tukaj taki 4 šravfki. Se jih odvije. Tako. Evo. In ura je padla ven iz ohišja. Zdaj, da vam pokažem, pri teh urah je tako. Dobijo se na internetu, seveda. Vidite. To je sicer od ene druge pečice, a timer je enak. Ta gre do 60 minut, ta gre do 60 minut. Torej, ko na internetu iščemo novo uro, to, ki naredi ting, gledamo samo, da je enaka minutaža, za montažo ure, pa se vidi, da so te ure v bistvu, te, ki prihajajo z Kitajske, enake. Torej, ura se potem montira nazaj, tako da se jo da v pozicijo, polovi se te 4 luknje. Da bi jo zdaj kontra pa narobe obrnili, se zelo težko zgodi, ker so itak tukaj šparali z dolžino žic, da ni šans, da bi jo lahko kol obrnili. Tako. Ena stvar pri teh pečicah je tudi, kar recimo navadna friteza nima, je tole mikrostikalo, ki je tukaj pri ročaju. To je v bistvu kot nek glavni šalter, da se pokrije dol, da pečica sploh prične z delom, torej da vi ne morate uporabljati tako, da bi v bistvu to držali in kar pokrovko, ki piha in greje, hodili naokoli. Tukaj noter gre za klasično mikrostikalo, ki je pritrjeno z miniaturnimi šravfki. Tako. In se ga takole vzame dol. In taka stikala se celo tudi dobi pri nas, ne rabite zdaj po internetu iskati. Pomembno je le pogledati torej, da je potem neka ista amperaža. Tako, ta je 3-stopenjski, torej tam ima še očitno odvod, ampak pomembno je torej, da ima 2 kontakta za sprostitev oziroma odklapljanje mašine. Potem se ga vrne nazaj na njegovo delovno mesto. Mogoče bi izpostavil te produkte. To so narejeni tako, da res tam lahko štepajo, šopajo, da so potem cene samega produkta nižje. Zato boste težko kdaj najdli, da je kakšna stvar, ki bi jo mogli odlotati, pa prelotati nazaj, vse je narejeno na kabel, čevlje, da je proizvodnja res lahko čim hitrejša. Tako, tukaj kaj druga ni, takega, da bi lahko odpovedali. Načeloma so pa tudi po vsej statistiki te pečice pri nas, nekaterih ful uporabljajo, večinoma pa so bile kupljene kot impulzivni nakup, videno po televiziji, nujno to moram imeti in so v večini primerov nerabljene.
Da lahko ugotovimo, kaj je narobe s tem mašincem, ki nam tudi tam postrežejo z odličnimi pregrehami, potrebujemo multimeter s funkcijo piskača. Obvezna oprema je tudi telefon, da si poslikamo vrstni red žic ali kak markerček, da si zapišemo, zarišemo. Potem natikalni ključi, nekje 6, 7, 8 so odlični, kakšne špikcange, da pridemo zraven v težka dostopna mesta. In seveda klasika križni in ravni izvijač. Te mašince, če se da popraviti. Ja, itak, da se jih da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.